Pred vami je projekt predstavitve konjenika vaške situle z uporabo klasičnih in sodobnih tehnologij. Podobe vaške situle najdemo na slovenskem potnem listu. Skratka, tle je pa ta slika te slavne, tudi svetovno slavne zadeve. Poglejte, na potnem listu to je mečkan poudarjeno, da se bolje vidi in tudi na osebni izkaznici. No in zopet, vse te figure bi bile lahko v 3D, lahko bi videli v očalih in enostavno tudi jih povečevali, jih tudi sprintali in enostavno bi obvladovali detajle, obvladovali bi informacije. Danes o teh stvareh verjetno 90% še vedeli, da jo imamo v osebni izkaznici. No, skratka, to pa smo zdaj v tem muzeju, kjer imajo to situlo razstavljeno. Res je, da oni ne povedo, da je ta situla tudi sicer kopija, ampak kakorkoli ni važno. V ozadju je pa nova strokovna risba, zaradi mojih nadlegovanj je nova. No, tukaj imamo pa tega slavnega konjenika in konj je bil vedno simbol svobode in tako naprej. Nekoč so delali zelo natančno na roke. Danes pa vi delate zelo natančno preko strojev in je to oboje super. Ampak situla 23 cm visoka je zelo natančno narejena. Narejena na roke. In seveda te natančnosti so take, da je to 4 cm krat 5, pa pol recimo je ta konjenika. To je res malo. Ampak noter je izraz, noter so simboli. To zraven je pa ostalo iz tega groba, čeprav manjka seveda okostje, ker so najdel tudi lobanjo, ki je na Dunaju. No, še enkrat pridemo do te situle iz smole narejene, čeprav oni pravijo, da je originalna, ampak ni važno, jo hranijo. No, če se pogleda od znotraj, se vidi, da teh vdolbinic ni, kajti delana je bila na način tolčenja. No, pa poglejmo, jaz imam doma tudi kopijo, pa jo poglejmo in se še lepše vidi kot tam, kar je razstavljeno. No, tukaj so prišli so z temi vozovi, pa je veliko simbolov, številčnih, tam je neka ptica, ampak ne bi natančno, kdaj drugič se kaj pogovorimo več. Eni so prišli bolj hitrimi vozovi, to je še en voz, in so silno pomembni ljudje prišli iz različnih krajev v Vače, zato je to vaški vrč ali latinsko situla. No, tukaj so pa že v naslednjem dogajanju so pa že zajahali konje, da so prišli na prireditveni prostor. In v tem prireditvenem prostoru so dejansko imeli izbor novega prvenca med konji in enostavno tudi prikazovali dresuro in žal tale vrnica, ki jo drži v rokah, govori tudi, da so tega konja, ki ni zmogel vsega, žrtvovali in je pristal tukaj v kotlu. No, na začetku je smrdelo, ampak če mi dodajamo in če znamo kuhati, iz začetnega čudnega vonja dobimo okusno jed. No, tukaj imamo pa tudi prestol in seveda knježji stol in spodaj 5 teh stebričkov narejenih in ta prenaša preteklo in prihodno znanje prenaša na novega poglavarja, ki ga ustanovljujejo. Sedi pa na pomembnejšem prestolu, skratka, tam ima pa 6 stebričkov spodaj. In ena ženska, svečenica, kakorkoli ga nekako pokrščuje. In seveda noga nad nogo pomeni, da se tudi telesno malce spoznata. Skratka, govorim vam o detajlih. Detajli so pač taki, da so te par centimetrov zelo, zelo natančno zrisani. No, tukaj imamo pa poglavar, ti, ki boš poglavar, to je že naslednja zgodba o istem ustoličevanju, boš moral piskati, žvižgati, pet govor, tako kot jaz hočem, ki sem kmet in ti dajem davke in ti dajem za jest. Skratka, silno, silno lušna zgodba, ki lahko z tem 3D virtualnim svetu lahko postane tudi prepoznavna za navadne ljudi. Še enkrat, tukaj se je ta upokojil in je dobil pač svojo sobco. No, potem mora pa vladar imeti tudi dobrega prvega mečevalca ali vojskovodjo. In zato je tukaj pomerjanje ročk, seveda pretekli šef oziroma vojskovodja je odložil svojo čelado in ročko 6 funti drži nad svojo čelado in enostavno mora upravičiti, da je najbolj zdržljiv
in potrpežljiv in miren, kajti 6 funtov je tudi najtežji meč, kot so ga najdeli in tako naprej. Tukaj je veliko podatkov, ampak oven sami veste in tudi vi ste taki, prav je, da ste taki, vzdržljivost, potrpežljivost in vztrajnost. No, tukaj imamo zdaj konjenika, kako je bil na začetku narejen, potem je bil seveda odlit v bronu, zgleda tako, potem je treba pa to popravljati. No, končni izdelek je tukaj in res to, kar so pa sprintali, neravne površine so in so neravne površine uspeli sprintati tako, da konjenik sploh ni prepoznavno, da je drugačen od originala, razen patino, morajo mogoče še mečko loviti, ampak že tam so sijajni. Tako da kipar, ki je to naredil, je naredil tako, da je vizualiziral, da je videl tisto par centimetrsko je znal povečati in je to naredil za moj vkus, ki se na te stvari malo celo spoznam, naredil zelo dobro, tako da ga lahko res vidimo in doživimo. No, to je sicer samo slika tega 3D skeniranja, ki ga je naredila firma Kadi in skratka smo pri tem, da je konjenik nekoč veliko pomenil. Tukaj je predstavnik Slovenije iz 14. stoletja, ne, kot nekega kralja. Nova strokovna risba v celoti vidna v tem primeru in vse te figure bi lahko oživele v 3D tehniki in se omogočile razstavljanje vse zgodbe in sestavljanje novih zgodb z drugimi situlami posamezniku v teh 3D virtualnih očalih. Poglejte, ta konjenik spodaj je pa knez, ki piska. No in tukaj je še enkrat v direktni sliki originala tokrat, kako mora piskati, tako kot kmet hoče. Ta, ki ga je pa ustoličil, pa lahko samo posluša in spremlja dogajanje, zato roke niso vidne. Hočem povedati, če nimaš informacij, ne moreš razmišljati. Ker pa vi greste v natančnost, v milimetre, mikrone in tako naprej, postajate natančni, obvladujete informacije in zaradi tega smo v novi dobi, ko bo posameznik dejansko obvladoval informacije in si sam stiskal ali naredil, karkoli bo hotel po svoji zamisli. In tukaj imamo torej, kar prodaja Narodni muzej in original, no in še zadnja slovilna zadeva in 7 minut pa pol je mimo. Hvala, lep dan, Vladislav Stres. Delati mrežni model, ki bo omogočal virtualno predstavitev in izdelavo replik. Najprej bom predstavil nekaj teoretičnih osnov, na to pa še rezultate. Torej, 3D skeniranje se uporablja na širokem področju, vse od strojništva do športa, v omenjenem primeru pa v zgodovinske namene za ohranjanje kulturne dediščine. Kipec je unikat, zato je dopustno samo brezkontaktno merjenje, saj ga ne smemo škodovati. Zato smo izbrali brezkontaktno merjenje na principu triangulacije. Sistem je sestavljen iz laserskega izvora, žarka, ki da žarek, ta potuje na izhodiščno ravnino oziroma namerjeno površino, kjer se odbije in nato preko sistema leč potuje na optični senzor. Za triangulacijo je značilen triangulacijski kot alfa. Z spoločevanjem kota se veča ločljivost in zmanjšuje meridni razpon. Ker triangulacija temelji na odboju svetlobe, ima poglavitni vpliv na kakovost meritev, lastnost in geometrija merjene površine. Zato se tu pojavijo različni problemi. Najpomembnejše so skokovita sprememba odbojnosti, nezvezna geometrija in pa zastiranje detektorja. Ker vse je skupno, da pride do zamika profila, odbite svetlobe in posledično do napake pri merjeni točki. Po izvedeni meritve je potrebno rekonstruirati model, torej iz oblaka točk, iz skupine točk naredimo mrežni površinski ali CAD model. Rekonstrukcija je potekala v programu Geomagic Wrap in Design X. Rekonstrukcija je sestavljena iz večjih korakov. V prvem koraku urejamo točke, kot je vidno na sliki iz večjih skupin točk.
najprej sestavimo merjen objekt, na to sledi zravnanje podlage in ostalih stvari. Sledi izdelava mrežnega modela, na to površinskega modela s parametričnimi krpami in pa program Geomagic Design X nam omogoča tudi prenos v modelirnike, kjer lahko izdelamo tudi CAD modele. Na tej sliki je prikazan tudi popravljen zasuk konjenika. Torej, izvedli smo več meritev. Prva meritev potekala z enostavnim sistemom, ki ima zgornjo ločljivost. Vidno je, da je zajeta samo osnovna geometrija, meritev pa je potekala 15 minut. Zaradi želje po zajemu vseh detajlov smo izvedli meritev na personalnem sistemu Faro Design Scanner, ki deluje na principu laserske triangulacije. Ima večjo točnost, ki je definirana z zastopanjem kroglaste lege in znaša 0,075 mm. Pri meritvi je bil hipec popisan 4 milijoni točk, trajalo pa 25 minut. Vidna je jasna razlika v primerjavi s prvo meritvijo. Na levi je prikazan mrežni, na desni pa površinski model. Izvedli smo še tretjo meritev, ki je potekala prav tako na personalnem sistemu. Ta je uporabljal triangulacijo za strukturirano svetlobo. Za sistem so definirana zgornja odstopanja, torej od 2 do 7 mikrometrov pri različnih meritvah. Kipec je popisan na 14 milijoni točk in iz spodnjih dveh slik razlika v primerjavi z drugo meritvijo ni vidna. Razlike se vidijo šele v programskem okolju pri večjih pojačavah. Mogoče razlika se najbolje vidi slik pri podpisu na podlagi, kjer je na spodnji sliki iz tretje meritve podpis nekoliko bolje viden. Da povzamem, iz meritev je vidno, da sta druga in tretja meritev primerni za predstavitev konjenika, prva pa ni dovolj dobra in ni uporabna. Izvedli smo tudi primerjave, kjer se vidijo mesta z največjimi odstopanji. Kot referenčno smo izbrali tretjo meritev, saj je potekala na sistemu z največjo ločljivostjo. Pri primerjavi prve in tretje meritve se pojavlja največje odstopanje 7 mm. Večina odstopa več kot pol mm, veliko območje odstopa več mm. Pri primerjavi druge in tretje meritve so odstopanja veliko manjša, največje je 0,61 mm, večina geometrije pa je znotraj 0,05 do 0,1 mm. Največje odstopanja se pojavijo v zarezah, na repu konjenika in pa na utrobilnicah na vratu konja. Za zaključek bi še povedal, da je 3D skeniranje vedno bolj prisotno in se upravlja na različnih področjih. Imamo tako profesionalne kot enostavne sisteme, katere uporabimo odvisno od naših potreb in kakšne rezultate hočemo dobiti. Pokazali pa smo tudi na primeru konjenika, da 3D skeniranje omogoča brezkontaktno merjenje kompleksnih organskih oblik. Ker smo uspešno izdelali mrežni model, ki omogoča izdelavo replik in virtualno predstavitev. Tu na sliki pa je primer replike, ki je bila natisnjena z barvnim 3D diskantom. Tukaj si pa lahko potem še ogledate natisnjeno in originalno verzijo kipa. To je z moje strani vse, za vprašanje pa lahko hvala, da sem.